Razstava Prihodnost bivanja z močnim poudarkom na trajnostnem razvoju tukaj v Design Austria, muzejski četrti, enemu srednjih kulturnih prizorišč na Dunaju, seveda ni le predstavitev sodobnega slovenskega oblikovanja, temveč je tudi priložnost za mnoga povezovanja, za poslovne priložnosti, za nova spoznavanja, izmenjavo dobrih praks in ne nazadnje priložnost, da ti produkti pridejo do končnega uporabnika in to niso potem samo produkti, temveč so produkti z visoko dodano vrednostjo. Razstava bo po Dunaju potovala še v druga mesta oziroma na druge tedne oblikovanja tekom slovenskega predsedovanja svetu EU. Slovenija bo v svojem predsedovanju poudarjala kreativnost, povezovanje s kulturo in ta razstava je iz tega vidika še posebej pomembna in zanimiva. Letošnje leto je tudi mednarodno leto kreativnega gospodarstva za trajnostni razvoj, ki se udejanja v vseh izdelkih, ki jih predstavljamo na Dunaju in ki jih bomo predstavljali po svetu. Slovenija se s to razstavo predstavlja kot mlada, kreativna, inovativna država, ki pa vendarle gradi in črpa iz tradicije, iz lokalnega okolja. Ima pa kreativno, mlado poslovno skupnost, ki ji omogočamo z internacionalizacijo, z predstavljanjem v mednarodnem okolju tudi nove poslovne priložnosti.